En šoti. Zdaj bomo šli celoten postopek čez en šote. Pokazal vam bom, kjer en šoti obstajajo, na kakšen način se jih da aplicirati, kaj sploh je, pa kaj se v bistvu zgodi. Zadeva je čist slovenska. Jaz to dolgo nisem vedel, da je to Tomaževa ideja in ko je prišla zadeva z trošarinami na tekočine, se Tomaž spomnil sistema, kako bi zadevo lahko izpopolnil oziroma omogočil lažje apliciranje nikotina na brez nikotinske tekočine, brez da bi s tem uničil okus tekočin. In tako so nastali enšoti. Imamo 3, 6, 9. Kaj to pomeni? To pomeni, trojka pomeni, da naredimo trojka, zelena, da naredimo 10 mililitrov tekočine, naredimo 3 miligrame na mililiter, 3 miligrame nikotina na mililiter. To pomeni, če vzamemo 30 mililitrov tekočine, pa damo devetko, bomo naredili v bistvu 3 miligrame na en mililiter. Najboljše je, da si zadevo pogledate, ko jo dobite zraven en šotu, tale navodila. Gor piše vse opozorila, kako je sestavljen, kako se računa in kako se uporablja. Šli bomo zdaj vse skozi skupaj, ampak preberite si to. Ja, kul? Nikotin vsi vemo, da je nevaren, zato pri rokovanju s temi stvarmi bodite previdni. Če pride v stik z kožo, obvezno sprat, če pride v stik s sluznico, obvezno sprat, pa po možnosti k zdravniku. To je, kar se tiče opozoril. Kako se nik šot aplicira? Vi, ko kupite flaško, preverite, da je nula. Zaradi tega, ker če ni nula, je že nikotin noter in bo sistem sam pojačal tekočino, kar pa načeloma ne želimo, a ne. Kaj se v bistvu zgodi, ko mi uporabimo nik šot? Tukaj imam pripravljeno prozorno flaško z vodo. Zaradi tega, da boste videli, kaj točno se zgodi, ko aplicirate nik šot. Ja, kul. To je flaška, v kateri je zdaj voda. Isto boste naredili s tisto flaško, pač odvijete, spraznite tekočino. In jaz imam zdaj blendo, v kateri je barva, v bistvu tu noter ni nikotina, ampak je samo barva. In ko vi pritisnete, in pritisnete in zašraufate, se odpre, pretrga se tale varnostni obroč, kar pomeni, da se je odprla igla spodaj in počakate, da steče. Zdaj vidite, malo se je že obarvalo. Počakate nekje 20 sekund, vzamete, obrnete na glavo in dodobra pretresete. In pustite stati 10 minut. Ja, to je to. In v bistvu tako vidite, da je zdaj nikotin noter. To se zgodi. To je samo to, da imate lažjo predstavo. Zdaj, ko bomo naredili s pravimi nik šoti, boste videli, da ni nobena, da ni nobene barve in ničesar. Ja? Kul. Evo, to je to. Evo, kaj so naredili za lažje apliciranje zadev.
Imate palčko, to je za tiste stvari oziroma tubico, za katere ne obstaja, recimo, da nima istega navoja, ko ga ima Nixshot, lahko uporabite to. In pa imate seveda to, je pa usnik, katerega lahko uporabite. Potem tudi v končni fazi namesto flaške, če imate samo 10 ml, v to flaško gre 25 ml. Ampak ja. Pol imamo Nixshot. To je to. To je vse, kar morate vedeti. Zdaj bomo prvo naredili uporabo aplikacija oziroma aplikacija na obstoječo flaško. Pol bomo šli pa na uporabo, recimo, da nimamo pravilne flaške. Uporabil bom tekočino od Subway Ps Draco. To nam je dal takrat Mist, če se še spomnite. Zanimivo, da imamo odrasli ponavadi več težav s child lockom, kot pa otroci. V redu, zdaj smo to odprli. Glede na to, da je relativno prazna flaška, bom vzel trojko. Vzamete Nixshot iz embalaže. Samo nastavite in pritisnete ta poči. Počakate 20 sekund, obrnete in pretresete. Dobro pretresete. In obrnete nazaj. In pustite počivati nekje 10 minut. Po 10 minutah, kaj naredite? Samo tako, kot sem rekel, odvijete. En shot tako izgleda, ko se je odprl. Tako izgleda, ko se je odprl. To vržete v smeti. In uporabite original navaj. Kaj bom pa uporabil zdaj, je pa Aramax 10 ml. Max Menthol. Original zapakiran. In kakor vidite, ne gre zadeva. Nixshot ne gre noter. Kaj bomo zdaj naredili? Pač prvo ga bom odprl. In ker ne morem zdaj uporabiti original Nixshota, bom vzel tole flaško. Dajmo tole malo ven pozumirati. Ven, ja. Vzel tole flaško. Bom prelil vsebino. Pa mičkam pustite, da se dobro zlije. Bom vzel Nixshot šesko, kar pomeni, da ker je tukaj noter 10 ml, ko bom Nixshot noter stisnil, bo moč nikotina 10 ml. Zapremo. Pustimo stati 20 sekund. Obrnemo na glavo.
in pretresemo. Postavimo takle in pustimo stati 10 minut. Po 10 minutah odvijete. Vidite, da se ampula sprožila. Jo odstranite. Zdaj imate pa dve možnosti. Tole se da dobiti zraven. To je tak majhen nastavek, ko ga date gor. Pa lahko v bistvu zadevo uporabljate kot neke vrste dozirnik za džus. Takle date, lahko celo zaprete. In pa potem uporabljate za dripanje. Ker je zadeva mičke nerodna za praznjenje nazaj v flaško, je Tomaš pokazal en trik. Odprete. Vzamete škarje. Odrežete pod kotom. In se naredi tak lep, kako bi rekel, nastavek za praznjenje. In zadevo lepo nazaj spraznete v originalno flaško. To ustrezno zavržete, tam ko je mesto. Uporabite original nastavek in lahko uporabljate. To je bilo to. Tako se uporablja Nikshot. Jaz upam, da je zadeva zdaj malo bolj jasna. Definitivno je pa zelo uporabna. Tudi če dobite neprimerno, da ne dobite glih pravega nikotina zraven flašk, lahko s tem si naredite ustrezno mešanco. In kolikor mi je Tomaš rekel, se zdaj tudi dela na močnejših nikšotih. Tak da, kot že pravijo, vape on.